Slavko Svetičič, morda bi začeli pri tebi, kajti kar nekaj časa je, odkar ti ni bilo v tem našem studiu, med tem časom se je tudi marsikaj zgodilo. Takrat si bil zaradi uspelega podviga, potem je sledil en manj uspešen oziroma poškodba, nesreča, sedaj pa znova v stenah na treningu. Kako je, kakšni so vtisi, recimo? Vtisi od zadnjega vzpona v Annapurni, ki je bil dokaj uspešen, je sledil tisti poraz, veliki poraz v južni steni Annapurne s Frančkom Knezom, katerega sem zelo na hitro prebolel tudi. Ko sem prišel domov, sem vedel, da sem v dobrih rokah, pri dobrih doktorjih in sem enostavno izklopil nesrečo in začel študirati naprej, krojiti načrte naprej. Toda poškodbe niso bile tako nedolžne, bi lahko rekli. Predvsem pa še nekaj drugega, ali neosvojeni vrh pomeni za alpinista poraz? Mislim, da ne. Vsaka odprava, vsak poskus ti da nove izkušnje, novo znanje, tako da poraza ni. Ni poraza. Se pravi, da oziroma poraz bi lahko bil tragičen v takih primerih. Samo tragičen, ja. Se pravi, kljub poškodbi sedaj naprej. Ni recimo strahu po tisti nezgodi? Ni nobenega strahu, nimam nobenih problemov glede tega, tako da sem zelo zgodaj, že po 2 mesecih, ko sem zapustil zdravilišče, sem že začel s težkimi vzponi. Ampak če nekoliko analizirava oziroma da spomnimo ljudi, obstal si tako rekoč na robu. Ja, bilo je zelo blizu tistega kritičnega mesta, ki bi lahko za večno ostal v razpoki, a ne, in srečo sem imel, da sem ostal tik pred razpoko. No, morda bova o tem še kasneje govorila, ko bomo prišli do teh kritičnih trenutkov oziroma do te meje. Slavko, kaj je zate največji izziv, recimo, v tem alpinizmu? Največji izziv je stena. Oziroma, morda sem napačno vprašal, je vrhunski dosežek morda ali pa, ne vem, kajti težko bi govorili o neki slavi alpinistov, materialnih dobrin, verjetno tudi ni tisti glavni mik, ki bi potem vlekel alpiniste. Morda je tako bolje zastavljeno vprašanje. Jaz iščem cilje, ki jih noben še ni dosegel, ali sam, ali v navezi, ali ekspedicijsko. Izziv je tisti še nedotaknjen del alpinizma. Se pravi, da ni to tisto navadno sprehajanje po teh nižjih gorah, ampak so te ekstremni dosežki, oziroma ekstremizem. Je morda to pravilno? Mislim, da so prišli taki cajti, da samo z uživaštvom se da uživati po hribih Zdolpova, ne po stenah. Samo uživaštvo je šlo mimo že zdavnaj, tako da je zdaj treba samo za ekstremi še gledati. Morda eno tako vprašanje spet, se je tudi v alpinizem morda, bom dejal, urinil marketing, oziroma prihaja tudi tu do vendarle mogoče doseganja ciljev zaradi rezultata oziroma zaradi nečesa drugega? Pri nekaterih, ne pri tebi. Določeni to zelo dobro obvladajo. Marketing je vsekakor predpogoj današnjega vrhunskega alpinizma ali pa plezalstva. Mislim, da pa niso vsi rojeni za to. Si ti, bom dejal, takole profesionalni alpinist, oziroma je to način tvojega življenja? Je način mojega življenja, sam nisem pa profesionalc. Se pravi, da se ne da živeti pri nas od teh dosežkov? Nikako. Mi pa se vračamo na novo mejo, torej Slavko, slišali smo, da je neka meja, da obstaja. Lahko rečemo, da si tudi ti, če nadaljujeva tisti klepet od prej, bil na neki meji že. Tam na tistem grebenu, kot si prejle takole sicer slikovito dejal, v tisti blizu neskončnosti že, no, oziroma večnosti. Takrat je bila res ta meja postavljena na maksimum in mislim, da ne želim več kaj takega doživeti nikoli, da bi prišel tako daleč kot takrat. Sicer je bila to moja napaka, sigurno moja napaka. Človeški faktor torej ostaja tudi pri... Ostaja, sigurno.
pri vseh teh obrobnih športih. Veš, včasih gre za ure, včasih za minute ali pa tudi za sekunde, odvisno, kje se tisti trenutek nahajaš. In mislim, da človek je res tisti glavni, ki odloča o samem sebi vse. Ne? Kakšne občutki si recimo v tistem trenutku imel, oziroma sploh lahko človek, alpinist, razmišlja kaj? Ko sem zagledal plas, v bistvu sem nad seboj zagledal samo en tak velik oblak in sem tako vedel, da gre za ogromen plas. Ne? Bil sem nasred snežišča in sem vedel, da je plas bo prišel v roku 1 minute ali pa še prej. Ne? Tako da v tistem trenutku nisem imel kaj drugega narediti, kot samo čakati. Je to čakanje, recimo, sedaj si povedal še en detalj, morda s te stvari, grozljiv, vendar to ni hip, kot pravi. Ja, upaš naprimer, da bo šlo vse mimo, a ne, da boš ti edini ostal tam, da bo vse drugo zagrmelo dolina, tako, a ne. Upanje je zmeraj, ne. Kljub temu potem vrnitev. Ja. Naprej. Ja. Ste neuklonljivi. Ne vem, kaj bi delal drugače, če ne bi plezal. Nimam druge ideje trenutno. Kar je bom pa dobil, bom pa kaj drugega delal. Oziroma, ko odhajaš na te odprave, morda imaš v sebi oziroma čutiš vendarle, kje je tista meja, ko govorimo stalno o tej neki meji sposobnosti, zmožnosti oziroma varnosti. Ja, moraš si postaviti tak cilj, da ni na meji, ne, da ni najboljši vzpon ali pa najtežji vzpon na svetu ali pa kaj. Zmeraj moraš izbrati vzpon, ki je malo nižji. Naprimer, če ima eno vzpon 100 točk, izbereš tistega, ki ima 90 točk ali pa 80 točk. Ne. Režija, prosim, če te posnetke še nekoliko zadrži, kajti nismo še prišli do umetne stene, sedaj se bomo nekako odpravili, ampak najprej ostajamo pri tem. Je morda občutek, da si sam v boju z naravo, z goro, dober, ali bi v tistem trenutku vendarle kdaj želel, morda ne vedno, ampak kdaj želel koga imeti ob sebi, se bi počutil morda bolj varno? Mislim, da je vsak prisoten takrat, ko si ti v maksimalni formi. Vsak človek, ki je tisti trenutek prisoten, ti samo škodi. So pa trenutki, ko pomisliš, da je bilo fajn, da te vseeno v oči pogleda ali pa da ti reče kakšno besedo. Tu so pa taki trenutki, ki jih moraš pa požreti. Drugače pa ni, se pravim, ko si v formi, takrat moraš, je najboljše, da si sam. Morda še eno vprašanje, kako na vse skupaj gledajo tvoji domači? Morda njih kaj strah ali so se že navadili, da no in takih stvari nikoli ne sprašujem. Mislim, da jih ni strah, da mi zaupajo. Strah jih je bilo od začetka, ko so videli, da sem hodil domov slabe volje, pa negotovo sem se počutil, ne. Zdaj pa mislim, da se je tu poštimalo, ne. Bom dejal, tista nesreča, ki smo jo že omenjali, ko pač človek na meji med, čeprav morda zveni nekoliko hudo, med življenjem in smrtjo, tudi izkušnja za naprej. Ja, to je bila ena največjih izkušenj. Ena največjih izkušenj, naprimer, naredil sem napako, to priznam, ne. Veliko napako, ki bi mi lahko štalo vse, ne. In mislim, da take napake nikoli še v življenju nam naredil. Je pa taka šola za, mislim, da boljše šole, če preživiš, je ni boljše šole, ne. Prejle je Stojan povedal, recimo, mladim, kako težka je vendarle pot do nekega vrhunstva, do nekih limitov, do nekih mej. Verjetno to velja tudi za alpinizem. Ja, sigurno, ja. Treba je, rabiš, čas je potrebno, ne. Čas je potreben in tisti čas, naprimer, ko ga porabiš za plezanje ali pa za študiranje, za študij, mora biti zelo konkretna, ne smeš, bi rekel, da bi se ukvarjal s 3 ali pa 4 stvarmi, moraš se samo s tisto stvari ukvarjati. Študirati samo na eno stvar. No, prejle smo govorili o alpinizmu, o vprašanju, je to šport, je to nekaj več, je to izziv posameznikom. Je morda sedaj, bom šel takole nazaj, je plezanje oziroma to prosto plezanje vendarle
delček še vedno alpinizma, pa vendarle nekakšen tekmovalni šport. Ja, to je sigurno Ali to. na naravne ali pač na umetne stene. Tu izvira on iz alpinizma. Alpinisti včasih nikoli niso trenirali tako na bolovanih pa na stencah. Zdaj pa se je enostavno razvil iz tistega alpinizma, se je razvil šport, ki je samo za plezanje, ni za hoja po gorah, ni za gledanje okoli rože pa tako, živali pa tako naprej. Ne? Pač samo plezanje, brez vsega, brez občutkov, mislim, razno tistih občutkov, ko pač splezaš smer, ne? Težko. Jaz bi prosil zdaj režijo za tiste posnetke za umetne stene, če lahko gremo naprej. Se pravi, da je enostavno to tekmovanje, sploh če je stena recimo umetna. Ja, sigurno, to je čisto tekmovanje, ne? To je čisti šport. Mislim, da na naravni steni ni tako čisti, kot pa na umetni. Ne? Umetna stena je sigurno, to je čisti šport, tako kot vidite na posnetkih. Na naravnih je vendarle drugačen občutek. Narava je le narava, ne? Mimo narave ne moreš, če si v naravi. Kako ti gledaš recimo na to poddisciplino, bom dejal, alpinizma? Občudujem vse tiste, ki se s tem ukvarjajo, samo jaz še nisem prišel tako daleč, da bi se ukvarjal z umetnimi grifi. Mislim, da šele par let nazaj sem začel plezati po bolovanih, a ne po stencah. Mogoče bo čez 10 let začel se s tem ukvarjati. Peter, verjetno se ti tudi s tem ukvarjaš, oziroma se spoznaš na to. Je to zelo naporen, recimo šport, sedaj bomo govorili o športu. Ja, kot šport sicer sigurno je naporno. Prvo je tudi določene nevarnosti obstajajo tukaj. Lahko se tudi, če padeš nerodno, poškoduješ, ob kakšen rob udariš lahko z glavo, z nogo. Poznam primere, ko so se razbili gležnje pa kaj drugega. Se pravi, da ni tako varen, morda kot se zdi na prvi pogled z vsemi temi vrvmi, varovalnimi. Je varen, ampak spet je odvisno, kako je pripravljena smer, če je varno pripravljena, če je upetje pravilno na pravih razdaljah, da nekdo ne prileti slučajno na tlakice, lahko razbije hrbtenico. Nevarnost je tudi za prste, naprimer, da se kite pritegneš in te stvari. Te stvari so vse prisotne in lahko vplivajo na to. Drugače, sigurno je pa to šport, ki zahteva ogromno priprav in stalen trening prav v temu. Slavko, je morda po tvoje začetek na umetni steni tudi nekakšen začetek poznejšega alpinizma, oziroma je to morda trening vendarle za podvige potem v naravi? Mislim, da se že dogaja to zadnje leta, mislim, ali pa sploh to leto, da v športnem plezanju ne vidijo več nobenih ciljev. Zdaj bodo začeli solirati smeri tiste, ki so najtežje smeri, ki so jih do zdaj splezali. Nobeden se ne upa splezati 12 ali pa 9B, 9C. In enostavno bodo zdaj posolirali vse te smeri, pa bo šel pomagač nazaj alpinizma. Bodo te stvari delali v stenah, v visokih stenah. Se pravi, vendarle, da je tudi nekakšen izziv. Ja, sigurno. Peter, vse skupaj je doživelo velik razmah, tudi to plezanje, te umetne stene se tudi pri nas pojavljajo, pa vedno se doda neka nova težavnostna stopnja. Se pravi, da se recimo ti športniki hitro privajajo oziroma da napredujejo. Ti vidimo vse več teh previsnih sten pa višin in tako. Ja, zdaj ni mus, da je stena previsna, lahko je položna plata in je tudi težko, naprimer, ocenjena z 10 stopnjo. Zdaj, previsne stene se delijo zaradi tega, že zaradi prostorske stiske ali pa zaradi same atrakcije na tekmi. V glavnem imaš pa v tistih detaljih, v tistih stenah izredno težke detalje, ki jih moraš naštudirati, povezati. In če ti prsti to zdržijo, če ti celo telo to zdrži in da si ti pač fizično sposoben, potem ni tak problem. Naprimer, za določene smeri, ki jih plezejo v naravi, lahko nekdo potrebuje takih res najtežje, nekdo potrebuje zelo dosti časa. Lahko tudi pol leta ali pa več, da jo spleza rečemo 10 stopnjo ali pa 10 plus, nekdo bo to opravil v 3 dneh ali pa tudi v enem dnevu in tako. Meniš, da je prišlo do te inačice tudi zaradi medijev, odmevnosti gledalcev, kajti tam na 8000 te pač ne more nihče spremljati, ne more te nihče videti. Je morda tudi ta industrija zahtevala
neko Sigurno. mestno varianto alpinizma. Sigurno je tudi to, zato ker proizvajalci, če pogledate tukaj plezalke, plezalni pas, vrečka za magnezij, oponke, v končni fazi tudi plošče na umetni steni, pa oprimki, to vse nekdo dela in zraven visi njegova reklama. Ne. Sigurno je to tudi reklama, sigurno prije tukaj bolj do izraza, ko nekje, ko se ti izgubljaš eni veliki steni 3000 metrov ali pa še več na velikih višinah, ko včasih ne moreš niti napraviti posnetka, lahko ti aparat zmrzne oziroma nisi ti sposoben ali pa se bojiš, da boš umrznil in tako, ali pa tudi ni pogojev, da vidiš kaj. Ne. Sigurno je tukaj reklama dosti bolj prisotna, kot nekje v eni alpinistični odpravi. Ne. Se pravi, da gre vse nekakšen razvoj naprej. Slavko pa prej je dejal, da vendarle ostajate tisti volki samotarji, bi lahko rekli nekako. Plezanje je predpogoj za uspehe. Samo ne sme pa biti, če si alpinist, mislim, da ti to ne sme biti glavna točka. Mislim, glavni vir v alpinizmu se ne smeš zadovoljiti z eno steno visoko 50 metrov, ampak ti mora biti 100 metrov, 200 metrov in tako naprej. To je samo trening, ne priprava na vzpon. Stojan, prej smo govorili o nesrečah, o tistih mejah.